Pozdravljeni vsi skupaj in dobrodošli nazaj na novem videu. Spet sem z vami, Germa, tako ponovat, oziroma tako vedno, ne, na mojem kanalu. Nazaj smo na naši slovenski kmetiji, tule gor v Alpih. Veliko dela imamo dan, zdaj prvo kot prvo moramo mi pregledati naše krave. Kolikor vem, so lačne, prvič, da jim bom dal tale Total Mixed Ratio, katerega je full rattle, by the way, plus jaz ga imam še polno nakladavko, torej 12,000 litrov tam legor. Ja, mleka imajo skor poln, za jest imajo sam še 830 litrov, to jim bo hmal zmanjkalo, ne. To treba hmal porihtat. Tak da, po moje najboljše, da mi kar s tem ledon začnemo, bom jaz kar traktor za les. O, to je en trup. Biski. O, je to spet za nek fini avto. A ja, ja pa pozdravljen! Ja, bo kdaj. Ja, kaj te zdaj, kako smo? Ja, prišli smo, bo gledal, če imate kaj snega, tu gori. Ja, veš, da imamo. Ma ga ni tako malo, no. Ja, ni tako malo, ja, se vidiš, da imaš pol pecikla noter v snegu, ne. Ja, priva snega, plužijo, tako smo sploh. Plužijo, plužijo. E, samo da je tam doli pri ograji, ne, tam ni spluženo. Sej vem, sej vidiš, da je tule gor tudi ne. Veš ko je? Nanesel ga je zdajle, decembra, ponovadi je že decembra bilo? Ja, zdaj pa, letos je pa pozdnja, ja, januar je šele pa šli in slovi. Se je bilo se decembra, nekaj že malo novembra, malo začemo. Zdaj decembra se pa ga vlil, bun, spust, loho, nekaj. Ja, zdaj pa gre s krohami. Ja, pa gre, lej, veš ko je, vsi smo, glih kar smo temle, ta Total Mixed Ratio naredili te to hrano za jih, da bojo direkt za mleko. Tisto imaš, češ, tisto imaš, no, ne, kam imaš isto. Tisto, ko misli, stop zre mene, tule, no. Ja, tule imam gnoj drgač, ja, tale, ni ga še neki velik, no, ene 8 kubikov ga je, ne. Ja, pa, da tisto imaš. To, je to, to je pa zelo ga fojtra za krave, ne. Kaj si malo, fuh, znaš kaj? Jasno, ne. Pa vse to je kvalitetlih, a veš, veš to je, drgeč, sej ne vidiš, to je zgorna stran je zasekanci in pokrita, ne. Tak, da ohranje to toploto pa vse to noter. In pol, ko jaz sem nucan, to sem dol poberem, zagrabim pa zasekance jim nastelam, ne, to pa poberem pa jim notpelem, tak da je vse v redu. Ja, ti sekance enega pa enega pobiraš, ono, kako to delaš? Ne, pač narazno, zgor na plest je sekanc, ne, pa pa z lopato, pa zašaflaš dol ostalo, pa pobereš, pa je to to. No, glej, glej, te se ne bojiš opcij, pa vem. Sem prišel sem gor, ne, pa ti že zavi me, ne bojiš opcij. Reci. Reči bi bil za kejko, bi debal po streho, ne, to, no. Ja, sem. Ole, ima poleg strehe, ima poleg strehe se, ne, sto pa streho. Fak, je, slaš, no, je, o, kaj ti delaš, boj. Dobar, eno. Se zgodi, lej. V redu je za jest, Maja. Dobar, ja, v redu stanje. Moj men, kanal je tudi krava pomrla, kaj si... Ne bojo, ne bojo. Se bi. A ja, aha, pa so bolj take švok, da bojo hmalo fliknale, ali kva? Ja, ne bojo, niti, ne bojo, ne, no, če boš mjesto, da ne bojo vrla, da ne vem, kako imaš ti. Ej, imam, da, vsej so prijedne, ale, glih, kar si je nus polizala tule. Tako da, ja ne, gre, jaz kravim, gre vse fajn, glih kar sem mislil, tako mlek izprazno, tako sem opazil, da že imajo skor poln, da že skor nijem več pleca. Ja, kaj bo, že ti prodal mleko, ali? Veš, ko je ena fora je v zvezi s tem, ne, tako da, lej, zdaj le ti še trenutno ne moram povejati, lahko pa prideš, temle, marca, po moje, začetek marca, lahko prideš malo na obisk, bo veliko odprtje, bom nekaj pojedil, spil, a veš, pa si vabljen, no. Če boš kaj, v kur hodil. A, ne smeš ni povedal, da, dobro, dobro. Ne, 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 bo malo tak presenečenje, ne, neki smo z enim sosedim spodi smo neki prenovali mitem legar. Kaj ima les? Kako? Ne, ga že pa ni doma, kaj ima les. On ga, ne, on ga za les ni doma, on je dal čokolje, sej sem ga tudi vprašal, če bo na odprtje pršel, je rekel, da še ne ve. Marja nas no prašal, če bo pršel, pa je tudi rekel, da še ne ve. Kaj ga vrenša, a vse gledko, se dve pamet. Ja, lahko goriš, lahko goriš vprašat po moje, ja. Če bo... Če bo lahko prišel, ne? Da, reč, tam... Če ne bo, veš kaj? Reč. To si rekel, da to marca si rekel, ne? Ja, marca, tam lahko se dobimo kar 1. marca ob pol desetih, pri meni.
Je, da kaj lahko malo bi pozno, ker imam neke stvari zagraditi, mar za nekdo. Lahko rečemo ob 12, bo v redu. 12 pa se roka. Ok, ob 12 pa roka, pa ste pri meni kar nakosil. Okay. Može. No, v redu, pa se pa vidimo. Se čujemo, kaj bo... Pa jaz ova mi rekel, či ne, pa da pa vendar, da tako pozva. Ja, ja, može, može, može. Dobro, te okay. Pa... Krbi za krave, malo si bila kot tis pico, če že imaš. Da, sve vem, ja, nisem še pršel do tega, veš, ko je mene tudi malo presenetil, pa pa. Tak. Ja, dobro. Tč, ajde se vidimo, grem delat jaz zdaj. Pozdravljam. Može, ajde. Jo, enako, ajde. Želimo pozdravljam. Bom, bom, hvala, hvala. Dobar, je, tale, Zetor nam bo zdaj pomagal tule. Ne vem, kolik pleca je še dejansko v parkolici tule gor, ne? O, 92%, super, niti tetela še ni polna. Tako sem rekel, ne, kravi mi je zmanjkal hrane, oziroma jim ful zmanjkuje hrane. Tak, da je treba to malo prečekirati, oziroma jaz bom zdajle še počakal tudi, da še malo pojejo, tist malo, ko še imajo noter. Gor manj tako eno polno nakladavko tistega njihove hrane. Z aditivi pa z vsem, tako da tak ne bi smel videti. Noben problem, tule manj kar unitraka pod streho, lepo noter. Lepo eno polno nakladavko. 12 kubikov, to bo super. Evo, a tako. Pršli mi bomo, bomo, bomo. Sej, če gremo tule pogledat, ne. 830 litrov jim je še ostal. Ni to zdaj velik za jest, ne. Bom jaz kar lepo pohitil. Jih nafojtram lepo. Pa pa, da se res začnemo pripravljati, no, če bo res povedal, če bo ta Marjam pa tale pršla. Da neki ušlihtamo, ne, neki zapitelj pa kaj tajega, veš. Pa da bi zrihtal kaj prijetah men na južno. On za les, tak vem, da ima del. Ga tak ne bo. Šuta pa da dva fajn pršla na odprtje, pa fajn, ne. Tule imamo tole, super, zdaj pa... Kjer je moram jaz to kipat? Mislim, da je semle, ne, če se ne motim. Tam tudi, da pogledam. Da, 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 evo ga, prav kipam. Takole, vidite, ko... Eno imajo iz tete kraji. Iz leve dejejo, drugo imajo pa iz desne, ta gor, ko so na pašenku. Pa pa, da jim ne dejam na napačno gor, ko hodijo pol sem križ njesne. Da nimajo pol problemov, vidite, ko tule prijejo pol noter, pa grejo jesne, dobro je, ko jih imajo 12 kubikov noter, super, imajo spet za ene 3-4 mesece. Se čakam zdaj, da bomo še kaj novih dobili, ne? Mislim, da 10 novih z 2 skravim bi se mi kamot preživeli, ampak bomo še mogli počakati lepo ene 9 mesece, ne? Ampak, dobro je, januarja smo, še cajt za to do konca leta, 2 skravic, dodatno mlekec, super. Ja, nič, marc je zdaj sneke glih pobral, čeprav je pol za popugnje spet napovedan, upam, da nam ne bo kakih planov to uničil. Tule moram še jaz malo mleka nabrat, ne. Gor pa že imamo pol prvo pokušino. Kar se tiče tega, s čim se bomo mi ukvarjali od zdaj naprej, ne. Takle, super, tam ne imam še tak kup, tak da grem jaz zelo po unitraka. Kar po nakladavko, ugotovil sem, da je najhitrej tisle TMR pobirat z nakladavko. Sam tu jih dezrihtamo, vse sam priješ čez, pobereš, bum, vtresk, fertik. Najhitrejši način, kako to narediti. Evo ga. Super, sej tak sreča je, da imamo velik zaloge, ne. To, ker drugač bi nam probleme to delali. Ja, tole je pa tudi problem po... Mal večji problem je tole zagrabiti, no, ampak gre takoj. Tole je še vsem velik hitrej, pa da bi se s težako zajebalo. Stestirano. Stestirano, evo ga, zapelen tole hkravin ta gor. So kar pridne, ne, sploh za jest, kar se tega tiče. To, kar ponucajo, kar ponucajo. Je pa res, da tudi ni tako strašen velik tale unitraka, ne. Oj, ne smem iti predavč noter, da ne bom napačno kraj me, tako bo meni nič ne pomaga. Ma, jaj, ta prav, ta prav.
Super! Evo ga, tole se vprašaj, tako če jim bom lahko jaz vse zdevo, ne? A bo šlo vse noter? O, bože, ruhinje male. Lejih tatih, dobro je. Rado je. Boži, dobite pol. Čez cajt, ko te dale več mleka, več tega. Takle, uni trak je pod streho. Tudi nakladavka vse pripravljena. O! Dobar dan, dobar dan! Bog daj, jo. A sta prišla zdaj na otvoritu vidva? Seveda. Valda. Ja, nič pol pa, lejte, tamle imam jaz zetorja, moram tak mlek do tega gore zategnat, tak da se lahko počas za menoj pripeleta. Da, ne, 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 ti men tole jajc lega, ti pa tvoj borer, ne, tole tvojega borerja pa tvoj karakter skup potegne, ne? Daj, ti star do zemljost pred klopom. Ja, ja, boš ti kaj, boš ti kaj. Lahko se lepo z... Kaj pride gor, tamle, te imaš labirint? Tule bo neč, noben labirint, noben labirint, lahko kar za menoj tule prijeta. Tamle ga bomo tagor šli tule na konc ceste, pri kapelci tagor. Pa pa skos samo hrib, malo več hriba bo, ne? Tak da priporočam, da vrže ta vajne, tetele štiri kolesne prijateljčke v kako prestavo niži, da bojo lažji gor prišli. Ni že, to gre peto, če je treba. Ja, peto, ja, ko jih imaš osem. Dobar je lega, Franci, vidiš? Ja, dobro si to naredil. Kar tudi, ja, vse na roke, ne fajn, na matras smo se, ja. Za ta dual, ja, ja, za ta dual je kar fajn, da strezen, ne, da se ne spustiš kar tule. Ja, malo, tu si... Krafta, ja, veš ko je, nisem... Sigurno neki bo sva na zelu. Nisem planiral, da bo to za kak avto, ne, to je bolj za traktora, veš, zato je tudi malo poširjena cesta pa vse. Vsega lahko tule kar v spodi pstiš, v, tak ja, pod sodu. Ja, ta je moj. Jaz bom tega tule. Čuj ga, lahko tudi tamle gor pstiš čez, jaz bom tale mlek tule zapelil zdajle. Dalje mlek spustim, ko sem tekal tek imel na men. Marca, to je pri nam na planini, ne, več marca je začel malo snikit. Se zgodi. Dobro je. Takle, ej, evo ga. Velika otvoritev naše sirarne tule, ne. Če prijete tule v spredi pogledat. Tule je bilo včasih vse, uničen teteli, tule so bili zidovi, zdaj smo mi to vse popravili. Noter imamo lepo proizvodnjo sira, tudi masl se bo začel počas delati, ko se bo tam... Ene stvari se še morajo zrihtati, ene sode mi še moramo pelati. A to še imaš mlenko noter? To je mlek, ja, ne, ne, tukaj noter ne, tukaj noter ne. Tu ni, tule v teteli in ta velikim sodu je mlek noter. Tule pa lahko vidite, da smo malo pira na štimu. Tule že imamo prve kolute sira, oziroma en kolut sira pa še malo. Tule zrem sem rekel, ja ga bomo malo probali. Kaj ja, od zadnji, što ti je, od včera uspelo? Ne, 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 to je vse frišn dons. To je vse frišn dons, tule so pol klobasice s hrenov, ko ima ta kruh gor. Tak da ni, da ni. Velika otvoritev, zdaj pa probaj, da tule malo sira, no, koliko vam bo všič? Ja, zdaj sem sam malo, sam malo. Reci. Lako imel klobasice s hrenov, ko, to je to. Mislim, ne klobasice, to, kruh s hrenovko, oziroma hrenovke v testu. Aj, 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 jaz pa gledal, kje so klobasice s hrenovko, pa nisem mislil. Ne, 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 hrenovke v testu so to vse domač pečeni, so spodne pekarne, a viš. A ja. Vse tiste so tudi razlagali, da bi ne jih malo stečaj šla, tak da bi se tudi splačal, mogoče kaj zrihte to, a viš. Pol dobro, formal biznis. A je dober sir? Dobro, dobro, dobro. No, tako, no. Zdaj pa je neč, no. Mlečen, da? Da, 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 original, direkt domač. Domač. 10% mlečne maščobe, tak da... Kok? Nimam še, nimam še, ta je danes frišna, viš. Tak da... Daj mi nekaj za politike, ne? Da, da, evo ga, lejta, tule mata pir, tule kr. Dobar tek, hvala, ko ste prišli na otvoritev naše mlekarne, ne? Vi pa če ste uživali, lupan, da niste pozabili na like, upam, da se niste pozabili naročiti spodih. Hvala vam za vas, se vrne na peti seriji, se vidimo v naslednjem videu. Adio!